smuča. Evo ga, to ti Maribor. Živijo, dobrodošli v drugem dnevu najinega popotovanja prek Pohorja. Zdajle se odpravljava, spakirala sva že in se odpravljava na ko je pot med krošnjami, pa naprej po Pohorju. Ajde, gremo v akcijo. Spala sva v telih super bungalovih. Tule sva včeraj večerjala. Bilo res dober. Evo, zdaj pa lahko malo pokaževa, kje sva mi včeraj hodila. Še tako vizualno na zemljevidu. Se pravi, štartala sva iz Slovenj Gradca in sva šla najprej na kočo pod Krivžarjevim vrhom in sva sledila Velike Kope, Drnovškov dom, sva Črni vrh in pa sva šla naprej do Ribniškega jezera, Lovrenška jezera in Rogla je, tukaj sva zdaj. Pot za danes pa takole oziroma takole bo šla in tlele mogoče... Tiho jezero najprej. Tiho jezero, Tiho jezero bo šla pogledat, pol bo šla... Skozi Pragost. Pragost, in kam sva rekla? Slab šumik. Takole naprej. Tukaj bi šla mogoče še na Črno jezero, ampak verjetno ne bo časa. Mogoče bo šla takole do Črnega jezera, pol nazaj gor, bo videla kakšna bo časovnica in takole blop do... Čez Mariborsko Pohorje v Maribor. In Maribor. To je to! Dokale se moram še malček sprehoditi, glih toliko lepo, da se ogrejo. Je pa prav super, ker sem nahrbtnike v hotelu pustila in kar letiva, kar laufava. Tole se pa kar veselim. Dogodivščine. Imam še en tobogan, čisto od vrha dol se, pol po toboganu spustiš. Ja, pa gremo med krošnjami. Tole pa drugače, zgleda, da jih ima tudi drugje po Evropi. Podobne zadeve. Imamo še malo spretnostnih. Ja, si to štos? Smo pa kar visoki. Spet malo skakati gore. Daj no, ja ne vem. Verjetno da naš skozi padla. No, kaj zdaj? Ja, už pa dol padla, ne? Ajde, šema. Bravo. Celo foto stativ ima za selfie delate, ja. Ja, bo eno fotko naredila. Zdaj to pa videli, ko je ratal. Dobrih 14 metrov smo nad tlemi. In pa super tale pot med krošnjami, ki je tudi za invalide primerna. In nikjer nobenih stopnic. Včasih niso več med krošnjami, ampak nad krošnjami. Tamle dol se pa Kamniške Alpe vidijo. Danes so lepi razgledi. Zanimivo mi je, da je najvišja smreka trenutno v Sloveniji visoka 62 metrov. 130 let nazaj so pa na Rakitni naredili jambor, sicer iz jelke, ki je bil jambor, sam jambor visok, mislim, da 65 metrov. Se pravi, da je jelka mogla biti visoka vsaj 75 metrov, če ne več. Neverjetno. Kam so vsa ta visoka drevesa šla? Rolerji niso dovoljeni. No, pa že
razgled skoraj na celo Roglo. Prijazen gospodič nam bo pokazal, pa malo razložil, kako se bomo pa pol tlele noč spustili. 3, 4. Zdaj. Hvala, čau! Čau! Pičimo! Wow. Prav dobro je, ja? Hvala! To je bila pa prav žurka, zdaj če sem prijete, morate iti tale tobogan. Nujno je, prav, res je. Luštno doživeti. So mogli pa kar džeki, da so tole postavili, ni tole hecene, vse v lesu. Res lepo je. Tlele so se kar dolgo zdržala, tako da ne se vam ne mudi, ampak nama se, zato ker moramo danes še v Maribor priti. Tako da pičivo naprej. Ok, zdaj plan je nazaj na slovensko planinsko pot, pa proti slapu Šumik, mislim, a še prej neke jezerce, bova pošla v glavnem. Ja, to sem še hotel reči, tlele na Rogli imate en kup stvari še za početi. Ful je enih stvari, ki vam jih pač v tem videu itek ne mora pokazati. Tako da je, pa tudi ne poznam jih, vam jih ne morem povedati. Moram tudi še na Roglo priti, pa je malo bolj spoznatno. Nasploh Pohorje je res biser. Skočil še na tale stolp, se bo malo prežarčila. Je tukaj telih anten gor, pa naprej. Razgled je pa super. Sicer so mi tele antene kar malo strašljive, ampak pozabimo za trenutek na njih. Kaj v tole smer greva? Tole je proti Avstriji, še vedno Avstrija. Tamle so Kamniške Alpe, dobro se jih vidi. Super razgled. Smo pa kar visok. Cel čas tegale spusta, greja po tej učni poti. Zdajle desno dna že potoček. Res je božansko, kaj je prekucnalo. Zdajle bo vsak čas prišla spet na slovensko planinsko pot na Križiše. Drugače pa to sem hotel še povedati, da tisti, ki se klopov bojite, tukaj gor, ki smo okoli 1400-1500 metrov, ni klopov. Tako da greste komot gobe nabirati, pa borovnice, pa sprehode, pa vse te stvari. Ni izgovorov. Dom na pesku. Mislim, da se reče planinska koča. Izvira pa tle potok Oplotnica, če koga zanima. Gremo pa tle gor.
Za razliko mogoče od prvega dne, ker ni bilo posod super markiran, je zdaj drug dan. Res veliko markacij. Tole pa do zdaj največje mravljiše, kar sva ga srečala. Pa res velikan. Kamor uč seže en sam gozd. So pa je v preteklosti, tukaj gor je bilo veliko glarjev in je bil pretežno bukov gozd in so ga izsekali. In pol so na tistih mestih prvo oziroma 2 ali 3 leta so sadili žita pa krompir, 3. leto so pa pogozdili smreko. Zato je zdaj toliko smreke tle. Nismo toliko v divjini. Cesta skozi so razmerno blizu. 2 uri pa pol Lovrenc na Pohorju. Ne gremo na Lovrenc, pa gremo proti koči na Klopnem vrhu, ki pa je zaprta. Kakšna pravljica. Zdaj se opravlja z enim od krajših vzponov, drugače pa se več ali manj danes sam spuščava navzdol. Najvišji Pohorje je najvišje tle med kopami pa med Roglo, tam 1500 pa še malo čez, pa kaj proti Mariborskem Pohorju pa smo pa bolj na 1200-1300 metrih. Ima pa Pohorje zelo veliko površinskih voda, zato ker tle ni apnenca in voda veliko težje raztaplja kamenino in tako da ni teh jam pa brezen pa tega, da pol voda po površini odteka. Zdaj sem pa na križišču, ker je slovenska planinska pot levo, mi gremo pa proti Osankarci in Slapu, Šumik desno. Ampak ne bomo šli čisto do Osankarce, ampak bomo tam, ne bomo tazga kroga delali, zdaj časovno ne bo znesel. Nahrbtnik je pa vedno lažji. Smo imeli zdaj prvo malico danes, drugače pa, če koga zanima, v bistvu nismo nič kuhalnika s sabo vzeli, ampak imamo samo suho sadje, fige, datle, jabolka, banane, pa ene par kumar sem vzel, pa paradajze. Tako da zdaj sva paradajze pojedla. Zdaj sva hotela iti po eni poti mimo jezera, Tiho jezero se mu reče, ampak tam, kjer na je aplikacija hotela peljati, ni bilo videti nobene poti, tako da gre zdaj po rezervni varianti oziroma pač po markirani poti naprej. To je pa čisto, da veste, da je še eno jezero tle v bližini, poleg Črnega jezera. Grejo vsem tole Tiho jezero pogledati, sem eno drugo pot našel. Zdaj je vlake zmanjkalo, ampak imam na zemljevidu, tako da bova našla naprej pot. Tukaj je neverjetna tale poležana trava. Včasih sem mislil, da razni kmetje, gozdarji pa tako da pazijo na naravo, ampak tega že dolgo ne mislim več. V bistvu so, kakor vidim, največji packe. Tudi zdajle, tukaj, ko sva šla, ene par piksen unijev na potleh pa tako. In je res neverjetno, ko so lahko take svinje. Sledovi ljudi. Tukaj pa super za prespat. Aha, tam tudi so še ljudje. Tole je Tiho jezero oziroma ne vem, ena mlaka se, oziroma en ribnik ali nekaj takega se tudi reče. Ne vem zdaj čisto točno. Malo Tihega jezera naprej se pa spet na cesti in slediva kele do naslednje označbe, pa bomo pa videli kam. Ja, zdaj bo kar teli cesti sledila do še kakšnih 10-15 minut, pa
Pa prideva do enega križišča. Križišče, tam je proti peskom, oziroma pesek, pa Sankarca, se pravi tudi Črno jezero in gremo pa tle naprej. Zdaj bo kar nekaj cajta sledila teli cesti, v bistvu, kakor se mi zdi čisto slaba šumik. Je pa tako, če bi hotela pač po gozdni poti hoditi, pa bi mogla Slovenski planinski poti slediti, ampak bi pol spustila tole jezerce, pa slab šumik, tako da daš na vago, kaj ti je bolj pomembno. In jaz sem se tokrat odločil, da malo več stvari pokažem, no, kaj je na Pohorju moč vse videti. Cesti so pa tole opazila in so rekli, da je čas za naslednjo malico. Tle pa zdaj že kar konkreten potoček. Prav prijetno tlele, da je ob potočku hodva, lepo šumi, hlad se čuti. Čudovito je. To je drugače po mojem že potok, ki mu bo sledilo v bistvu čisto do slapu in pač na tem potoku po mojem, da je slab šumik. In ta voda pol, če se ne motim, v ruše teče. Kar nekaj ciljev še tle okoli. No pa so spet na Slovenski planinski poti. Tako da prej, ko sem rekel, da Slovenska planinska pot slab šumik spusti, ga ne. Prvič dan sem tak malo bolj konkreten spust. Tole pa ne vem, kva je. Zanimivo. Spet smo nazaj pri potoku. Koča na Arehu še 2 uri, piše. Pa mali šumik, uro, veliki 30 minut. Malo ga se zelo slabo vidi, v bistvu ga praktično ne vidiš, ker je tako skrit. Pa tudi ni ne vem koliko zanimivo, tako da bomo šli sam do Velzga. Sicer piše, da je pot zaprta, ampak midva, kar sem šla. Zdaj, kolikor se spomnim, sem 2-3 leta nazaj tudi tlele že okoli se potikal, da je bila tudi takrat že pot, če se ne motim, zaprta. Ampak da ni bilo nič kaj tazga. Tako da bomo videli, če pa bo kaj tazga pobrnemo, pa gremo nazaj. Zgleda, da so pot sam drugje speljali, da nima več tle dol speljane, ampak tam od tem, ko smo bili pri potoku in da je tam markirana pot, tako da predvidevam, da je to. No. Tukaj naprej je pa kao pot zahtevna. Tukaj je pa zdaj zelo nevaren odsek poti. No, tale del poti je v bistvu najbolj zahteven, ker je tudi opremljen z jeklenico. Tukaj od spod je slab. Pa se sam spustimo še do njega. To pa že je slab. Najmogočnejši slab na Pohorju. Evo ga, lepotca. Je pa tudi tukaj dol proti slapu je nekaj jeklenic, ampak so v bistvu bolj v pomoč, kot pa lahko zdrsnete, ampak ni nekaj zelo nevarenega. Gremo še od spod pogledati slab. Gremo nazaj po Ruzake pa naprej proti Mariboru. Midva sva nazaj v Prtana in greva proti najinemu cilju, Mariboru. V slabih 100 metrih pa zavijeva s ceste, pa spet na Slovensko planinsko pot. A ja, zdaj ne čakaj, ne, 200 višinskih metrov, mogoče malo več. To je
najhujši ali pa ja, najdaljši vzpon danes. No, tale vzpon se je izkazal, da ni bil tak bav, sva kar hiter gor prišla, zdaj pa čas naprej. Za nama je okoli 18 km, še slaba polovica, pa sva v civilizaciji. Pozabil sem omeniti tam okoli Slapu Šumik, pa kaj protrušam, ne vem točno kje, no, ampak v glavnem tam je pragozd, se pravi, kar en velik del gozda se ga ne ureja in je uradno pragozd. Samo prečkamo cesto in gremo naprej na pešpot. Do Areha, še eno urco. Edina stvar, ki je pa tle, ni, da bi rekel, optimalna, je pa to, ki je pa muž za znorti. Gozd sicer ni več toliko pravličen, kot je bil, ampak je pa še zmeraj zelo lep. Še kar slediva teli markacijam. Malo pred Arehom pridemo pa na takole pot. Je pa zanimivo, da so gor po markirani poti naredili tako grdo široko vlako, ki je tlele 2 metra nižji še ena. Prav neverjetno, koliko novih žičnic dela tle po Pohorju. Tale bajta sicer propada žal, ne vem, kva je to. Ampak tole že ene 3., 4. žičnica, ki so videli, da novo delajo. No, zdaj so pa po dolgem času spet na asfaltni cesti. Pa ima naprej, ne? Proti Ruški koči. 50 metrov. Ja, tole je pa Ruška koča. Glede na to, da imamo midva še par stvari v nahrbtniku, se bo tamle nekam parkirala. Pa malo še olajšala nahrbtnike. Zelo na hitrco sva nekaj pojedla, zdaj pa pičiva kar naprej, ker se menva za en prevoz v Mariboru do Ljubljane. Pa videla, če bo šlo skozi. Zgleda, da je tale disk frisbee oziroma frisbee golf kar popularen. Ma pa zgleda dosti novo, tole pot za progo ni za downhill, ampak za spustno. Tle pod žičnico pa spet prideva na najno pot, ki sva za malo zgrešila, ker sva šla kaj do Ruške koče. Zgleda, sva spet zgubila nekje slovensko planinsko pot, ampak nič ne de. Markacije so sicer spet našla, ampak ni enke zraven. To je pa tako, ko sva sledila samo aplikaciji, pa ne vem po kakšni poti peljala, pa po kakšnem ključu. Ampak sva šla najprej preveč dol. Mislim, to, koliko nam je aplikacija pokazala, da mora pa nazaj goriti. Proti Bellevue. Tale pot ni glih najbolj, ko preko prijetna, oziroma malo dolgočasna. Tako da borbava. Vlečence pa pogled v Dravsko dolino. Zdaj sva pa končno tudi na Mariborskem Pohorju in tam čez 5 minut bo prišla do gondole. Hočemo goriti, pogledati. Prej sploh nisem opazil, da je kao zaprt stolp. Tako da ne bom gor lezel. Grejo pa kar po smučišču proti Bellevue. Moje sem pa po teli poti, samo kontrasmer od Bellevueja sem, da smo laufali na mojem prvem gorskem maratonu. Mislim, da je bil sploh prvi gorski maraton Pohorje trail. To je mogli biti pa 7 let nazaj in imam prav lepe spomine. Sem kar užival. Ti šment, gondola pa ne voz. Fantastičen pogled na Toti Maribor.
Sam še dol moral prijeti. Odločil so se, da ne grejo direkt dol, ampak da bo šla malo bolj okoli, kaj tam prestrma. Pa en prijeten par sva srečala, pa nam je to svetoval. Drugače sta pa tudi, oziroma saj gospod je naročen na kanal. Hvala. Wow, kakšen razgled, a? Prav hudo je. Tole pa poplača prav vso tisto dolgočasno pot iz Areha do sem. Prav prijeten spust je. S takim razgledom. Še malo pa bova dol. Sta nama pa, oziroma nama je gospod, ki smo se že gor pogovarjali, ponudil prevoz do železniške postaje, tako da vsa čast. Evo, smo že na trikotni jasi, samo še ciljni finiš. Semle do trikotne jase je pa k v Ljubljani na Šmarno goro. Aj, kva pa to, a se vidi kaj. Evo, še sitno, pa smo dol. Rekel je, da ni gospod, ampak samo, da je Fridrik. Naj jo je zapeljal do avtobusne oziroma železniške postaje, pa gospa, ki je bila zraven, Tihana, nista par. Samo to, kar sem prej rekel, da sta par. In sem jim ful hvaležna za družbo za dol, pa za tale prevoz je bil pa zlata vreden. Zaključek pa na vlaku narediva. Evo, zdaj dajmo pa zaključek narediti za Pohorje še prečenje, čeprav so zdajle v krmi in smo včeraj s Triglava prišli, ampak takrat nisva vtisov še zbrala. Preveč je bilo vse v naglici. Tako, evo. V glavnem, vse podrobnosti bojo dol v opisu, kar se tiče tehničnih stvari, drugače pa tura, fantastična, res, sploh od Kop, Pakedo, Slapu, Šumik. Pravlično, tako da primerno za, če greste celo turo, pač se treba kar malo potruditi za 2 dni, če niste najhitrejši. Drugače pa gor pa lahko te odseke delate, so pa družinski, mislim, pravljice, no, tako da ful priporočam Pohorje. Ima. Ja, res lepo je bilo, naporno v 2 dneh narediti se skupaj, sploh s težkim ruzakom, to je bilo zame prvič, da sem tako z malo težjim ruzakom hodila. Ampak je vredno, no, sploh res, kot si rekel, sredinski del je res očarljiv in gost se spreminja in je tako prijeten, no. Pa tudi tako rekla, se pravi, na začetku so te višinski vzponi, ne, pa pol se spuščaš precej dolg v Maribor, vmes je pa bolj kar neravno, no, tako da malo se spuščaš, dvigaš in je res prijeten izlet, lahko tudi enodnevni. Tako je. Pa še ene par stvari, niso vseh stvari pokazale, kar jih Pohorje ponuja, tako da pejte raziskovati. To je to, ne? To je to. Super, hvala, ker ste ostali z nama do konca, pa se vidimo. Čau!